Prerok Jeremija, 10. poglavje. Poslušajte to besedo, ki jo vam govori Gospod, o Izraelova hiša. Tako pravi Gospod: Ne učite se pota poganskih narodov in ne plašite se nebeških znamenj, ker se jih plašijo tisti narodi. Kaj ti postave ljudstev so nečimrnost? Zakaj samo les je, ki ga kdo poseka v gozdu, delo umetnikove roke, in sekire. Naredi ga lepega s srebrom in zlatom, pritrdijo ga z žeblji in kladivi, da se ne zvrne. Kakor ostrugani stebri so maliki, še govorene. Nositi jih je treba, ker ne morejo hoditi. Ne bojte se jih, ker ne morejo storiti hudega, tudi dobro delati ni v njihovi moči. Prav nihče ni tebe enak, o Jehova. Ti si velik in veliko je tvoje ime v moči. Kdo bi se te ne bal, o kralj narodov, ker tebi se spodobi? Zakaj med vsemi modrimi pri narodih in v vseh njihovih kraljestvih ni nobeden tebi enak? Temveč vsi skupaj so nespametni in trapasti. Pouk malikov je njim enak, les. Srebrne ploščice vozijo iz Tarsisa in zlato iz Ufaza. Delo umetnikov iz topilčevih rok, višnjevo in rdeče, jim napravljajo oblačilo, delo umetnikov so vsi. Gospod pa je Bog v resnici, živi Bog in večni kralj. Od njegove jeze se trese zemlja in narodi ne morejo prenašati njegove nevolje. Tako jim recite, bogovi, ki niso ustvarili nebes in zemlje, izginejo iznad zemlje in izpod neba. On je naredil zemljo s svojo krepostjo, ustanovil vesolni svet s svojo modrostjo in svojo razumnostjo je rastel nebesa. Ko se on oglaša, nastane šum voda na nebu. On vzdiguje sopare od krajev zemlje, bliske dela za dež in pripeljava veter iz svojih zakladnic. Nespameten je postal vsak človek, je brez spoznanja. Vsak zlatar se osramočuje z mališko podobo. Kajti lažniva je njegova ulita podoba in sape ni v nobeni med njimi. Nečimrnost so, smeha vredno delo, ob času njihovega obiskovanja poginejo. Njim ni podoben on, ki je Jakobov delež, kajti on je upodobil vse in Izrael je rod njegove posesti. Gospod nad vojskami je njegovo ime. Poberi iz dežele svoje blago ti, ki sediš v obleganju. Kaj ti tako pravi Gospod? Glej, jaz bom spračo ven pometal prebivalce te dežele in jih stiskal, da bodo čutili. Gorje mi zavoljo moje nadloge, skeleča je moja rana. To, da pravim, res, to je moje trpljenje, moram ga pretrpeti. Moj šotor je razdejan in vse moje vrvi pretrgane. Moji otroci so šli od mene in ni jih več. Nihče ne razpenja več mojega šotora in nanj se ne razveša mojih preprog. Kaj ti pastirji so postali nespametni in se niso posvetovali z Gospodom. Zato niso imeli sreče in vsa njihova čreda se je razkropila. Čuj, kaj se sliši? Glej, on prihaja in velik hrup iz severne dežele, da se naredi iz judovih mest puščava, prebivališče šakalov. Vem, o Gospod, da ni človeku v oblasti njegova pot, ne v moči moža, kako naj hodi in ravna svoje stopinje. Kaznuj me, Gospod, toda zmirno, ne v svoji jezi, da me ne uničiš. Razlij svoj srd nad narode, ki te ne spoznavajo, in nad rodove, ki ne kličejo tvojega imena. Kaj ti pojedli so Jakoba in ga požrli, ter ga pokončali, in opustošili njegovo prebivališče.